mladi letos zbrali kar 564 ton odpadnega papirja. Letošnje celjsko poletno koncertno dogajanje bo vrhunec doseglo s koncertom Riblje čorbe. Včeraj zgodovinski dan za celjski kajak, Jan Ločnikar in Urh Turnšek, ekipna svetovna prvaka. Slovenke na domačem evropskem prvenstvu napovedujejo naskok na medaljo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. S koncem šolskega leta se je zaključila tudi vsakoletna akcija zbiranja starega oziroma odpadnega papirja po šolah. Akcija, ki teče že več kot 20 leti, je bila tudi letos uspešna. Mladi so namreč zbrali kar 564 ton odpadnega papirja. V Simbiju, ki akcijo zbiranja odpadnega papirja po šolah organiziram, so bili z letošnjim odzivom na njo izjemno zadovoljni, sploh ob dejstvu, da je večino šolskega leta pouk potekal nadaljavo. Kljub temu, da je tudi letos, v letošnjem šolskem letu akcija potekala v nekoliko drugačnih razmerah, kot smo bili sicer vajeni, so se učenci zelo izkazali. Zbrali so namreč kar 564 ton odpadnega papirja, kar je celo 33 ton več kot lani. Tudi letos so v Simbiju podatke o zbranem odpadnem papirju skrbno beležili. Vsako leto namreč najbolj prizadevne šole tudi nagradijo. Najbolj uspešni so bili ponovno z osnovne šole Hudin. Tu so res zelo prizadevni učenci pod mentorstvom mentorice Darje Heiligstein. Namreč vsak izmed učencev na Hudini je prinesel kar 231 kg odpadnega papirja. Na drugem mestu so se tokrat zavihteli osnovnošolci iz osnovne šole Glazija, na tretjem mestu so se pa zavihteli osnovnošolci iz Ljubečne, ki so zbrali 90 kg na učenca, medtem ko so drugo vrščeni, se pravi ti iz Glazije, zbrali 92 kg na učenca. Izkazali pa so se tudi na podružničnih osnovnih šolah. Tu so bili prvi letos osnovnošolci iz podružnične osnovne šole Kalobje. Zbrali so kar 277 kg na učenca. Na drugem mestu so bili osnovnošolci iz Trja in na tretjem iz Socke. Z akcijo mlade ozaveščajo o pomenu ločenega zbiranja odpadkov in ponovne uporabe surovin. Zbiranje odpadnega papirja je zelo pomembno, namreč dejansko vsak list šteje. Že 6 listov papirja namreč prihrani kar liter vode. Ali pa recimo, če povem še drug podatek, eno drevo prečisti na leto kar 25 kg onesnaženega zraka. In tudi učenci so letos dejansko rešili pred smrtjo kar 9500 dreves, namreč s temi 564 tonami, če rečemo, da ena tona reši nekako 16-17 malih dreves, so torej rešili kar 9500 dreves. Ker sta, kot pravijo, osveščenost otrok in zdravo okolje za Simbijo ključni vrednoti, je tudi odkupna cena kljub nihanju na trgu surovin vedno stimulativna. Prav tako posebne nagrade čakajo najboljše šole. Šole si namreč poleg tega, da seveda krepijo okoljsko zavest pri učencih, z zbranim denarjem pomagajo financirati tiste dejavnosti, ki jih sicer financirajo iz šolskega sklada, bodi si ekskurzije, izlete, pomoč socialno šibkim ali pa morda nadarjenim. Seveda pa tudi za našo družbo to zelo pomembna akcija. Želimo, da ljudje dosledno ločujejo, da si te navade privzamejo že v otroštvo, ker vemo, da le z doslednim ločevanjem odpadkov lahko te odpadke ponovno uporabimo, jih recikliramo in s tem ohranimo tudi naravne vire, ki pa, kot vemo, jih človeštvo več porabi, kot pa jih je dejansko narava sposobna proizvesti. Zato tudi stimuliramo dodatno še učence s tem, da nagradimo prve tri šole in seveda bomo s to akcijo tudi nadaljevali prihodnje leto. Takrat, upajo, bodo lahko znova pripravili tudi zaključno prireditev, ki je letos zaradi razmer in ukrepov odpadla, na njej pa vsako leto tudi javno nagradijo najboljše. Letošnje poletno koncertno dogajanje bo v širši regiji enega svojih vrhuncev doživelo 30. avgusta, ko bo na celjski špici nastopila legendarna jugo-rock skupina Riblja čorba. Kot predskupina se bo predstavila skupina Outsider iz Postojne. Natanko čez en mesec bo na celjski špici potekal veliki koncert legendarne rock skupine Riblja čorba.
Njeni člani se po 7 letih znova vračajo na celjsko prizorišče. To bo edini koncert v Sloveniji letos. Bora Đorđević je nam špici, ker smo njegovi prijatelji in jaz sem res dober prijatelj njegov, dal ekskluzivo. Torej, po 5 velikih koncertih v Srbiji, zdaj po koroni in enem v Bosni, v Banja Luki, bo ta veliki koncert na špici 7. augusta. Narejen bo pa profesionalno z vrhunsko produkcijo, sceno, zgrajen bo super VIP za vse naše sponzorje, prijatelje, ki nam pomagajo zadnjih 30-40 let na špici. In kup presenečenje. Bora mi je obljubil res, da bo to spektakl in jaz vem, da bo spektakl. Organizatori koncert oglašujejo na ravni cele države, saj verjamejo, da bo večina obiskovalcev na špico prišla iz vseh regij, pa tudi iz tujine. Bora Đorđević in Ribja Čorba imajo take fane, take močne fane in jaz vem, da bojo prišlo od Lendave do Kopra, iz Hrvaške, tudi iz Avstrije, Nemče se najavljajo, tako da se vete, Ribja Čorba je 43 let na sceni, to je kultni rock jugoslovanski band, oni pa Bijelo dugme in večno ne bojo, ne? Pa po vseh stvari, ki se dogajajo, umrl je Miša Aleksić, Borin, velik prijatelj, kitarist, to je še spomin za Mišo, za Mišota in kaj ne rečem, to bo spektakl. Vstopnice so že na voljo na prodajnih mestih, odziv pa je zelo velik. Ne morem verjeti, da vse kliče, da ne bom zdaj po imenih, znane slovenske face bi radi prišli na VIP ali pa tak ali pa drugač, pa, da sploh ne razlagam. Jaz sem v življenju na špici delal 100 koncertov v zadnjih 30 letih, od tega 20 velikih na veliki sceni, ampak je takega, ko je to, pa niti približno še ni bilo. In mislim, da je to težko ponovljivo, kaj se bo zdaj zgodilo. Kot predskupina bo nastopila tudi celjska kultna skupina Trium, njeni člani pa so prav tako veliki oboževalci Ribje Čorbe. Jaz sem pač rekel, Celjani bo špilal, moji prijatelji špice in vežbajo 100 na uro, tudi na klaviaturah so še Goršiča zraven upelali, da jim malo pomaga. Tada jaz mislim, da bojo tudi oni dobro zveneli, tudi oni živijo za ta koncert, tudi oni so fani Ribje Čorbe in mislim, da bojo oni zagreli to publiko, slovensko publiko, hrvaško publiko na špici, Ribja Čorba bo pa totalno zapalila vse skupaj. Gre za velik logistični projekt, saj je za nekaj tisoč ljudi potrebno pripraviti gostinsko ponudbo, varovanje in zdravniško oskrbo ter se prilagoditi vsem pogojem za izvedbo koncerta, ki bodo veljali takrat. Kot je še poudaril Dušan Konda, bo to slovenski koncertni spektakel in ne le še en celjski koncert. Na svetovnem prvenstvu v kajaku in kanuju za mladince in mlajše člane v Tacnu je Slovenija že prvi dan osvojila 2 ekipna naslova svetovnih prvakov. Zmag sta se veselili mladinska ekipa kajakašev ter kanuisti do 23 let. V obeh ekipah je imel po enega svojega predstavnika tudi kajak kanu klub Nivo Celje. Jan Ločnikar je postal mladinski svetovni ekipni prvak v kajaku, Urh Turnšek pa ekipni svetovni prvak do 23 let v kanuju. Ja, neverjetni občutki, to je zgodovinski dan, to sem že rekel, za celjsko kajakaštvo. 2 zlate medalje, sicer mora reči moštvene, ne? To se pravi, 3 najboljši Slovenci veslajo in kajako in kanujo in pri fantih in pri puncah. To je svetovno prvenstvo za mlajše člane U23 in mladince. Mi imamo tukaj 4 železa v ognju. Včeraj sta zablestela v ekipnih vožnjah predvsem naš najboljši mladinci in jaz mislim, da je najboljših mladincev na svetu. Sicer bo to dokazal čez 3 dni lahko Jan Ločnikar, ki je skupaj še z 2 moštvima kolegoma osvojil zlato medaljo, prepričljivo. In tu smo se že veselili, ko mali otroci, da je Slovenija ima zlato medaljo, no pol 2 ure zatem še pa v moštvi kanu, člani, mlajši člani, tudi postavi Nec Polenčič iz Soških elektrarn, ki je vrhunski kanuist, bivši mladinski svetovni prvak, Juš Javornik z Ljubljane, tudi odličen kanuist in naš Urh Turnšek. Super fant, študent, zdaj bo gre 3. letnik veterine, se pravi, težko usklajuje veslanje 2x na dan in pa študij veterine, ampak Urh je to zmogel in smo se veselili vsi skupaj, njegov oče Sašo je kar za joko včeraj od sreča. Tako da to nisem pričakoval, ne, to se je zdaj neverjetno otvoritev tega svetovnega prvenstva za nas Celjane in mi gremo naprej, zdaj so kvalifikacije danes jutri, potem pa petek, sobota, nedelja so pa finale posamezno in tukaj jaz verjamem, da bo za Celje padla še kaka medalja, bomo videli. V Celju se bo jutri začelo evropsko prvenstvo za rokometašice do 19 let.
Generacija slovenskih mladink, ki je pred dvema letoma na domačem kadetskem prvenstvu osvojila 10. mesto, tokrat napoveduje bistveno boljši rezultat. Prve tekmice Slovenije bodo Danke, srečanje v dvorani Golovec se bo v četrtek začelo ob 19.30. V primerjavi s kadetskim evropskim prvenstvom pred dvema letoma ima generacija deklet 2002 in mlajših povsem nov strokovni štab. Močno spremenjen je tudi igralski kader, saj je v njem kar 8 novink. V bistvu je 8 novih igralk, veliko sprememb je tudi zaradi poškodb. V bistvu ostali smo skoraj brez cele desne strani napada, se pravi, da vse levičarke, desni zunanji so poškodovani. Veliko tega je bilo sicer zelo na koncu, ostali smo tudi brez krožne napadalke Klemenčičeve, ki je igral v Ligi prvakinj. Ne glede na vse, kakršnikoli smo, iz tega bomo izvlekli maksimum. V končni fazi je pa tako, da ko nekoga ni, nekdo drug je priložen, da se dokaže oziroma da zablesti. Nekaj je sprememb, ampak mislim, da to ni nič slabega. Vsem igralkam sem že povedala, da ne samo igrajo sproščeno, ne dajo vse od sebe, da ni nič narobe, če tudi naredijo kakšno napako. In bom na koncu videli, kam lahko bomo prišli. Tudi vodstvo se je zamenjalo, imamo nekakšen nov način dela in mislim, da to prinesa neko novo energijo. Slovenke so priprave opravile v Zrečah in Laškem. Težave pa so imele predvsem z odigravanjem prijateljskih tekem. V bistvu priprave so potekale v treh delih, se pravi, da smo zdaj oddelali dvakrat neke male mini priprave v Zrečah. Da smo se zdaj preselili v Laško, kjer imamo ta sklepni del. Kar se tiče samih priprav, imeli smo planirani malce več aktivnosti, kar se tiče tekem, zaradi, se pravi, dve tekme z Avstrijo, nažalost zaradi ene pozitivne igralke v ekipi Avstrije tega nismo mogli speljati. Kar se tiče same ostale priprave, bom rekel, da jaz verjam, da smo v redu pripravljeni, se pravi, ne bom rekel, da smo optimalno, ampak smo na enem nivoju in upamo, da bo ta prva tekma, kar se tiče taktičnega dela, izpeljana tako, kot si želimo. Mislim, da je res izvrstno razpoloženje, punce se med sabo zelo razumemo, na treningi se spodbujamo in res delamo tako, kot je treba in se res pripravljamo na to prvenstvo v polnem teku. Selektor Gašper Kovač si je na februarskem žrebu izbral skupino A z Dansko, Nemčijo in Švico. Izmed teh štirih reprezentanc najvišje kotirajo Danke, ki bodo v četrtek prvi tekmec Slovenije. Kar se tiče skupine, se moramo zavedati, da je to evropsko prvenstvo, se pravi, da tukaj ni ekip, proti katerim bi malce lažje se lahko, bi rekel, po domače sprehodili. Vsaka tekma bo sigurno na nož. Jaz verjamem, da smo sposobni vsekakor igrati s temi reprezentancami in tudi to pričakujem. V končni fazi mislim, da ne obstaja reprezentanca na tem svetu, ki ne se smo sposobni zmagati v 5 minutah, tako da bomo mi vsekakor šli nekaj po sekvencah, da probamo graditi 5 minut, 10 minut, 15 in potem v bistvu do konca. Ko bomo prišli pa v neko končnico, pa bo dejansko tisto, bo imel malce več znanja oziroma tudi malce potrebne sreče na koncu izvleko več. Danke so res ena izvrstna reprezentanca. Na prejšnjem evropskem prvenstvu so bile četrte, zato gre res za eno super reprezentanco. Vemo, kaj nas čaka, imajo nekaj izvrstnih strelk, tako da vemo, da bomo mogli igrati bolj globoko. Generacija deklet, ki jo bomo do 18. julija spremljali v Golovcu in Zlatorogu, je bila pred dvema letoma na kadetskem evropskem prvenstvu v Celju 10. Tokrat je letvica postavljena bistveno više. Mi imamo visok cilj, to je seveda prvo mesto. Mislim, da moramo imeti visoke cilje. Zadovoljen bom, če bomo zmagali vse tekme. V slovenskem taboru računajo tudi na izdatno pomoč domačih navijačev. Lahko je vetro hrbet, lahko je pa pritisk. Ne? Moramo se zavedati, da vse in igrati na nekem mednarodnem prizorišču je sigurno zahtevno, sploh za te dekleta, ki niso bile vajene v nekem takem vzdušju. Načeloma državna liga se igra pred malo število gledalcev. Jaz verjamem, da vsak športnik ima željo igrati pred polnimi tribunami, kjer v bistvu te navijači nekako potegnejo naprej in tudi verjamem, da bomo iz tega izvlekli pozitivno. Četrtkov obračun Slovenije in Danske se bo v dvorani Golovec začel ob 19.30. Jutri bo sprva precej jasno, popoldne pa občasno zmerno oblačno. Pihal bo jugozahodni veter. Zvečer in v noči na petek bo predvsem na zahodu in severu možna kakšna nevihta.
Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 20, najvišje dnevne od 30 do 36 stopinj Celzija. Do petka bo, predvsem sredi dneva in popoldne, velika toplotna obremenitev. V petek bo na Primorskem sončno, drugod delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Predvsem sredi dneva in popoldne bodo v notranjosti Slovenije nastale posamezne nevihte. Vročina bo nekoliko popustila. V soboto bo sončno z dnevnimi temperaturami od 25 do 30 stopinj. Z vremensko napovedjo zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten večer in nasvidenje.